dobrodošli ponovno na moj video kanal. Danes pa bom govoril o pomembni prvi zadevi, in sicer o policiji. Zakaj pa ne? Oni imajo zelo pomembno vlogo, še posebej v naši skupnosti, kakorkoli. Oni so tisti balanseri, bomo rekli, med kriminalom in poštenimi ljudmi. Pa tudi jaz, recimo, kot intervent, leta nazaj, ker ima z njimi izkušnje, glede, sam pozitiva. Mislim, res smo delovali ko ena enota in res ni malkereč. So v redu ljudje kot mi, vi, oni, ampak oni pač imajo označko na sebi, ki balansirajo ta kriminal in poštenost. Tako da danes bomo govorili o njih, kot policija, njihovo interveniranje, njihova podpora tudi v zraku, kot tudi na tleh, in tudi v njihovih specialnih enotah policije. Sicer sem razmišljal tudi jaz, ne, zdaj bi nekako, če bi šel v policijo in to, ne, samo sem že malo prestar, pa ne bo šlo to skrb, ne. Vseeno pa bi bil malo boljši, kot naš Tonin, ne, tukaj. Se strinjate? No, pa povejte video ena. Video dve pa bomo govorili o specialni enoti SEP, to so civilne specialne enote policije, katere se razdeljujejo spet ene tri vrste, od gorske do pantaljev, do nekih levov. Dajmo si pogledati video 2. In v video 3 imamo pa posebno specialno enoto za taktiko, to gre za vojaško policijo, PEST, oziroma PEST. Pa dajmo si pogledati video 3. V tem video pa bomo omenili SAD, to je vojaška specialna enota za specialno delovanje in seveda po imenu risi. Kdo so te risi in kdo so te vrhunski specialisti? Pa dajmo se pogledati video 4. Evo pa smo prispeli na konc, hvala Bogu se držali z mano. Veste, kje so linki, ne? Vedno gor, ne? Una osnovna ena je, da pridete na moj kanal, osnova. Potem imate ena, dve, tri, štiri imamo danes, ne? Samo v policiji pa specialnih enotah. Nič, se vidimo naslednjič. Naj bo.